Prvo nekaj razlag v slovenščini, ker vse naprej smo rekli, letos naredimo predmet v angleščini. Ne? Kar se tiče samega predmeta, ne mislim, da je meni všeč predavati v angleščini. Ampak tu moram narediti iz preprostega razloga, verjetno poznaste tudi tisti, ki ste spolnjevali kakšne papirje za izmenjavo, ne? Da v tujini slovenskega študente sprejmejo samo na tretjerazrednih univerzah. Prvi razred ali drugi razred, tu je za vas off limits. Ne? Naprej ste zraven tukaj. Se pravi, vas bojo dali, če greste na izmenjavo, vas bojo dali skupaj z Afričani, s Turki, s celim islamskim svetem. Tja notro tisto skupino padeste. Zaradi tega je treba narediti en mal reklame z naše šole in je treba kakšna naša predavanja predstaviti tudi v kakšnem drugem jeziku, ki jih lahko drugi razume zunaj. Sicer nas imajo za Afričane tukaj, da znamo plesati okoli ognja in to je vse, ne? Tu je, kako nas zunaj vidijo, kako nas zunaj obravnavajo. To ste videli tisti, ki ste papirje za izmenjave spolnjevali. Ste videli to stvar, kako to zgleda, ne? Kakšenkoli dobra univerza za vas ne pride v poštev. To, kar jaz danes počnem, da bom predaval v angleščini, sadov tega dela jaz ne bom opazil. Tu ne rata jutri, rata čez 20, čez 30 let, kadar mene več ne bo, kadar boste vi že na vse skupaj pozabili. Tudi vi ste pač tisti grešni kozli, ki boste mogli to angleščino pretrpeti danes, kakršnokoli bo. In naprej. Toliko, da gremo okoli tega.